Prvi vtisi so odlični, jaz sem vesel, da sem podpisal za Maribor. Pripravljen na novi izziv v moji karieri in komaj čakam, da se pridružim svojim igralcem na pripravi in da se vse skupaj začne. Vemo, da vsak Mariborčan ima željo, da enkrat zaigra za Maribor, tako da mogoče se je to zgodilo kasneje, kot bi se lahko, ampak zdaj sem tu in sem vesel, da sem tukaj. Mislim, da lahko svojim izkušnjami in kvaliteto dosti pripomorem na ekipi in tako da pričakujem normalno, da bom igral, da sem zboril za mesto in da bomo dosegli uspehe skupaj.